Živjo. Evo, danes bomo igrali malo klavirja in sicer bomo začeli z A-durom in potem točno to, potem bomo zaigrali barčico. Miša je že začela, si je že naučila. Za začetek naprej zaigramo lestvico v A-duru. A-dur lestvica ima tri črne tipke, tri zvišene tone, to so cis, fis, gis, gis, fis, cis, ha, a. Ampak mi bomo zdaj zaigrali samo penta lestvico, pomeni, da je sestavljena iz petih tonov. Pa gremo še eno celo lestvico zaigrati. Tako, zdaj pa barčica po morju plava. Če imamo naprej tako postavljene prste, jih prestavimo za eno tipko bolj gor. Ker te tipke ne bomo rabili, rabili bomo pa to črno tipko. Začnemo pa s četrtim prstom. In. Zdaj povadimo levo roko in sicer imamo osnovni akord. In potem imamo ta srednjo tipko prestavimo za pol tona gor in ta spodnjo tipko prestavimo za pol tona dol. Pa imamo, dobimo akord 5-7. In menjavamo malo te dva akorda. Ker samo te dva akorda bomo rabili pri barčici. Pa gremo zdaj samo akorde igrati, pa zraven zapet. Barčica po morju plava, drevesa se prihiklanjajo. Oj, le naprej, oj, le naprej, dokler je še vetra kej. In zaigramo skupaj z melodijo. Naredimo pa eno A-mol lestvico in bomo barčico zaigrali eno tako žalostno barčico v A-molu. Najprej zaigramo penta lestvico v A-molu, se pravi iz petih tonov lestvico. Slišimo, da je ta malo bolj žalostna. Zdaj pa še eno celo lestvico. Evo, in barčica. Postavljene imamo prste spet takole. Tukaj pa akorde. Tako. Naslednjič se vidimo spet, bom pripravila kakšno novo pesem in uživajte, pa fajn se imejte, čau!